pozdravljeni vsi v novom vlogu. Ura je 7 zjutraj. Danes je spet zbrala naša druščina, ker gremo s telom avto s djecom čez Pohorje. Malo poslikat, mislim, panoramske slike bomo naredili. Ti pa ti si misli, kar nekaj pride po pot, ne, tako da. In zdaj gremo po Žana, ker je prišel z vlakom na Pragersko. In tale avto je dala pa od nadsta mami, tako da shoutout. Kaj imamo zdaj danče, ja? Kje pa je zdaj res ta kurva? Kurva nategnu pizda. Ja, se to je. Ja, glej ga. Pa škuda ta. Dobro jutro, piškot. Ježan, če no, jaz pršu. Ja, roka, ne? Kaj je zdaj? Da vemo sploh kam da fuck gremo, ker... Ja, zdaj, pricaj, fuck stavim, stopim. We don't know this at all. What do you mean? Smo šli do babi. Glavnem, ker smo se spolili, da danes niso štrcune odprte in imamo mi kaj za kupc. Ne bom nek za jes, mi so pa tam gor v Vukojebin zastopte, ne, po domač povedan, ne. In zdaj nam je dala par teh salamc, pa kruh, pa sirčeka, ne, tako da bomo imeli gor za pofruškat. Tako da, ja. Bomo imeli tak idiličen zajtrk. Zajtrk. Ti nisi ready, kva imamo mi pripravljen. Ti nisi ready. Kurva, stari, prtijema se je naredila, nego res. Vidiš, v trvojih ne bi tega, ne? Greš desno, ne? Desno? Ja. To je ta blin. Ne, še. Dobro, zdaj pa tukaj zapeli na stran. Tukaj? Ja, na stran. Kako mi naj, jaz obrnem? Tako, zdaj imamo prvi stop. Pa papamo. Ful je lepotov, pa mrzli je ko presica tu na Štajerskom. Akcija? Ja, danes imamo plani tako malo po Pohorju pa to. Bolj pa, če bo čas dopuščal, gremo še te do Avstrije pogledati. Tako da zdaj naša prva postojanka je pa tu še to Rovlin. To je malo naprej od Šmartniga na Pohorju. Taka zelo lepa lokacija, imate tam še tak piknik spot. Tako da se splača priti pogledati, no. O, ne, no. Če smokram noter. Boš dal sušit v avtu. Teko je, neko vluže stopiš. Stavi moj. Še me zivo ta celega, res me zivo. Še potalec kravam. Kje je ime? Ploke. Pet. Je pet. Mas. Daj se ti preprič, da ne nabika kličeš. Kurba, sam zna, ujebam ti mati. Samo rujo, daj gremo. Ne, se je krava, je krava. Jaja mu! Tak, ja, prije, bliža. Kak je zdaj plan, točno? Zdaj gremo čez... Roglo, pa pol tam gor do Avstrije, čez Koroško. Tako da, ob poti se pa ostavljamo in gledamo pohorske biserje.
about you now. Backbeat, the word is on the street. Alo mala, bisa si kogo sti so. Go for a ride. Show again. Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Pauza za lulanje, skoro sam ščije, pizda. Pridem. Sej ne vrti. Sam ko je, o, ne to, Nace. Ja pa se ustal pol nek, sam ke. Zdaj smo v Avstriji, šli bomo do Graca, smo pa na taki lepi, ful razgledni točki, tamle je ona kučica, bomo slikali pa z dronom posneli. Ful lepo sred trg, mislim, svetovno. Kaj gremo pa še pol? Pa na en grad gremo, ko bote tudi videli na sončni zahod pa to, in bojo ful lepe fotke, tudi video bo dober pa z dronom pa... Drugač, danes je dan mrtvih in zdaj je tudi prazna cesta. Da smo se za ta praznik odločili, ker njavo mi ne zadelati, da gremo nek, kako reževite, ne, nek fotografski road trip. Zdaj te pot podala čez Pohorje in tam sem se fural tiste makadami, tuk cajta, gledam okoli Rogle in potem sem prišel do Maribora in trenutno se nahajamo v Avstriji, v malo naprej od Leibnica, se reče, ne? Ja. Tam pomagajo, ko so tudi piškoti, veste, zdaj je narejen. Zdaj imamo še 45 minut do Graca, tam bomo še kje pojest, najbolj še kje poslikat. Po pa gremo na sončen zahod. Je pa od Graca cca pol ure stran neka greščina, neni skal in je postigi hit ful abu. Ok, 1500 smo fair. Naredimo dvoboj med Pafijem pa Bili tam. Tu sta od nadsta žvedi, en je tak... Predatar gama. En je pač kuščer, en pa pač pretegen pes. Zdaj pač tukaj imate še slike. Ne vemo sploh kam da fak gremo, ker navigacija kaže čist drugače, kolikor pa bi mogel iti. Kar neki, no, pač ta grad zgledaj vožnje. Realno, če grete sem, pejte zemljevid, ker Google nas je pelal do skladišča od KFC-ja, ne pa do restauracije. Pridete, ok, je pa to notri v nekem shopping centru, tako da upamo, da sploh je odprt. Piše vse povsod na Google, da je odprt, pa druge trgovine tudi, tako da bomo videli. Tudi smo šli ene petkrat po tistem in korožnem pizda. Kako dobili so to? Pač, zdaj se jih furamo po eno smirni, ker te ne moram priti, ker so tam rampe. A vse zaprti, niti rampe se ne bojo vzdi. Oh my god. Drugače je KFC zaprt, ker Google Maps laže. Tako, zdaj smo najedli nek parkolac v Gracu. Zdaj je šel tam po karto. Gremo v Meka verjetno, zato ker KFC je fake odprt. Je bi to kar bad. Zdaj sem prišel v Grac v Meka. In zdaj čakamo, Žan je šel po naš order, ko je z njim pojedl, pa bomo pa šli do grada, tu je na štirih, je pa fajn, da sem po runem gradi. Ja, če zdaj le tukaj pojemo to, imamo itak 20 minut, da pojemo to, 15, pol nam pa parking listek poteče, pa nas bo pol luna tetica, tlučajno gre čez. Pol, če hočemo, je tukaj v Gracu še nek grad, kao, gremo do Tjaše, ne. Ko jebe, ne gremo več ven z Graca, to kar neki pač ne idem. Underrated, Maribor je boljš, realno lepš, kakor pa to. Zdaj smo dobili za papac, sam pač itak niso dali pač zraven. Za pit. Za pit, ja, nismo dobili in zdaj čakamo Žana, ki se je šel meniti, šprehat. Veš, kaj mi je rekla, nekaj po njihovo, ko nisem vedel, za kaj se gre. Kaj še jaz tega fucking delati? Ne, ja, ne vem. Tako, jaz sem že tukaj tudi napisal raziskavo oziroma analizo javnih WC-jev po svetu. Ja, ker sem bil še majke mi posor. V glavnem, jaz sem hotel, like, tukaj dati pijačet vnotar. Tem Hyundai, ne, in je fucking retardirano, ne. In potem sem šel izgledat,
In ko jaz ugotovim, da ima Naci tu fucking cup holder. A me ti fukaš, malo moraš mu pomagati, ampak dela. Te legit insane pizda, what the fuck. Obstaja, obstaja. Mislim, what the fuck, mislim se tudi kakva maketa, še tu pizda. Kaj te dela? Ja, no, whatever, v glavnem. Avstrijci pa je sve. Avstrijci, ne, Švabi. V glavnem, zdaj sem prvič na tak viewpoint, kakor je direkt na grad, ne. Kakor vidimo, je grad zelo in... Ampak, zdaj rabimo gotoviti v teh dveh urih do sončnega zahoda. Kam sem mi postavil, nekjer v lokacijo, ker je najboljši, da gremo nekam na hrib, pa iz hriba pač snajpamo grad, ne. Pa tako, tako da zdaj moramo tu ugotoviti. Tako da zdaj pa kar v avto, pa gremo naprej. Zdaj zdaj šel po moja najrajš posledice še naprej. In pa skozi tukaj, in pa rečemo, gremo peš, nek tukaj parkiramo avto, gremo peš in pa gremo tem neko, kar ni vej. A potem ti ta oranžni cesti. Potem je oranžni, ja. Bet. Pa začnemo tutorial, how to get lost in... Osterajh! Zdaj še najboljši tekci. Tule, smo mislili, da bi bili, ker se tam glih lepo grad vidi, samo... Ja, jebi ga! Ampak, bomo na Nivi, dobesedno od Krenga. Tak da, čaka, ja sam ona ne zna angliška, ali ona je stara. Malo so rekli? Pomišnja, lehka. Lehka? Lehka. Na, da jim pokaš kam, kje bomo. Tukaj gore. Kako smo vprašali drugač? Je či lehka here photographers take photo? V glavnem, ko sem jaz glih ugotovil, to bo vas verjetno zanima, sem tiste, ko se malo bolj spoznate, ne? Kake felgne ima ta Hyundai? BBS-ke ima? Kaj si fucking stari? Le to. Le to. Kira kišta s BBS-kami? Kaj si, nor? Fuck. Evo zdaj je tisti zadnji moment, ki bomo pofotkali tudi cerku, grad, karkol. Tak da ja, ležanče že pridem. Evo, Nace, ko na film snema. Mislim, slika, fuck. Aha, evo, lej. Zdaj smo, tam smo slikala grad, pa tu spredi so bili... Kde se tak? Kaj je s tabo? Lej, kak je? Čist načel. Tak, ja. Tam smo slikala grad, ne? Kaj mi bo stojalo pojedo? In pol sta glitata dva bela konja bila, oziroma en je bil, čakaj, oh, shit. Kaj delaš ti? Glih je šel za njega. Ja, žan. Glej zdaj, kaj gleda, no. Ja. In zdaj Jan je tam gor in je čist depresiven, ko sem mu na ljubi, ali nekaj. In mi zato konje slikamo in imamo, like, ful dobre close-up slike konja. Da, da. Kao pa mi je lase spuka. Oh, fuck. O, teta, ima 30. Zdaj smo. Zdaj smo se pač pofotkali. Tudi sem zdaj bil si iz to svetlova, smo zdaj obljukanje vse dobili. Zdaj smo se pa odpravili proti domi. Tako da imamo še ene dve urce do doma. Tako da umiri, pa še kje smo kje ostavili, če bo kje lepe. Pa kakor zvezdi, če se moč kje videli, pa pa tudi če ne. Tako da... Istim avtom. Daj, tako ne glas, tudi moraš manjke poslušati. No, zdaj smo prišli na našo končno destinacijo danes in to je KFC Pesnica oziroma Maribor.
To je bilo to za danes vlog. Zadnja stvar na seznamu danes je bila še, da jaz poznam Bilija, ko mi zdaj hoče splezati po rami in upam, da ne bo dol padel. Je že. Z moje rame ne, pa danes tudi ne, kar jaz vem. Ja, tako da tu je Bili. In se vidimo na naslednjem vlogu.